Živa, a imate radi sladice? Ja! Nisem mislil, da boš tako izrazito povedala, ampak na tele razpokančke delamo, ponavadi je težava, ker niso taki sočni, midva vam bova pokazala, mislim, predvsem ona, jaz nimam pojma o kuhanju, kako bi to lahko bilo res dobro, res sočno. In čokoladno in sočno. In čokoladno in sočno, po uvodni špici. Danes bova pripravljala razpokančke, kot je že povedal naš Filip, in sicer čokoladne, take praznično obarvane. Jaz predlagam, da kar začneva. Super. Začni. Jaz bom pa gledal. Ne. O te vdaji jaz te učim kuhati, tako okay. Da boš ti začel. Jaz bom začel. Torej, tvoja naloga bo, da sestavine najdete spodaj pod videom, da to podarva še enkrat. Ti bo začel z čokolado in maslom, kar pomeni, da boš te posodici stopil 110 gramov masla, tule je že natehtano, da v bistvu daš to maslo noter, da ti bom še kuklo. Ko rečeš, da to segrejem, na kam dam? Na taki malo nižji temperaturi, na 4,9 D. 4,9, ja. Super. Znoter boš pa stresil 200 gramov temne čokolade, da bomo uporabila tole malincino temno čokolado, malo še boš nadrobil, da se ti bo hitrej stopilo. Malincino temno čokolado, sladkano stevijo, evo, takole. Ima 86% kakava, to je res zelo kakavna, temna. 200 gramov te, se ne rabiš tako malo spet. Malo manjša. Kaj je to? Vse to daš noter, 200 gramov čokolade. Vse to dam noter? Ja, 200 gramov čokolade temne. To je že natekljamo. Jaz sem pa v mesnem času naredila drugi del recepta za sestavine. In sicer dve jajčki, 200 gramov kokosovega sladkorja, pa en vanilji sladkor, bomo penasto mešali. Torej, če začnem, tukaj imamo že vanilji sladkor. To je ena vrečkica 10 gramov, potem 200 gramov kokosovega sladkorja damo, takole, pa dve jajčke. To bomo penasto umešali, pa je 5 minut, da se kokosov sladkor fajn stopi. Pa gremo še pa na tretji del sestavin, pa smo v dejansko že skoraj testo končali. Jaz sem zato nesla tjale od zadi, da ne bo tukaj ropotalo zmiksati. Jaz zdaj bom pa zabaval, da lahko končno bo en tis vic, ki ga že 32 epizod počem povedati. In sicer, v bistvu ni vic, ne, jaz bi sam Nastjo rad postavil pred eno dejstvo. In sicer, Nastja, daj mi povej, kdo je zmagal na svetovnem prvenstvu v nogometu leta 1934? Kjera država? Argentina. Si bila precej blizu, ker Argentina je država, ne, Italijani so zmagali, ampak hočem ti sam povedati, da so ene stvari, ki jih moški, kot so jaz, vemo in so ene stvari, ki jih ne vemo. Vsakeč, ki imaš kaj vprašala o kuhanju, ti imes postavil vprašanje iz geografije, zgodovine ali športa. Ja, sam se veš, v geografiji bi še nekaj vedela, bo športo še tudi nekaj samo zgodovini. Ja, se to je športna zgodovina, to je šport v bistvu. Okay. Ampak v redu, to, skratka, ker Nastja hoče meni povedati, da bi jaz mogel znati boš kuhati. Kar je načeloma res, ampak moja Nastja tako dobro kuha, da jaz enostavno pustim, da ona zasije, ker se ona se res počuti eno, ko je v kuhinju, mislim, za kuhinjo, Filip, ne bo ti uspelo. Ne bo mi uspelo, bravo. Ne, lahko se trudiš. Okay. Zdaj pa damo še suhe sestavine v eno posodo, torej ščep soli, dve žlički pecilnega praška ali vinskega kamna, potem damo pa 160 gramov piline bele moke, zdaj uporabila tole malincino. Aha, pa je, da še malo, jo kar presejemo, zaradi tega, da bo piškotki bolj rahli, da nimamo grudic. Pak zakaj me noben je fokusira na tam moj del, to noben me ne vprašal. Zato, ko je tvoj del, se sam dela, ko se samo kuha. Ja. Evo, tako. Tole nazaj notri, malo sem še po pultu mok se dala, zdaj damo še pa 40 gramov kakava, jaz sem tudi uporabila tega malincinga 100%, kori dodam ga sladkorja, tudi da v bistvu kitak smo dali 200 gramov, že kako so dodala sladkorja, bo dovolj sladko, tudi če uporabimo zelo temno čokolado pa kakav brez sladkorja. Drugač pa to narečje, ki ga Nastja govori, je velenščina, če kdo kaj ne bo vedel, ne bi v komentaru vpraša, kaj pomeni kakšna ukrajšava beseda. Je pa kaj? Recimo, to je bil en primer. Velenščina ni štajrščina, tisto je lepo, tisto je tekoče, velenščina je bolj taka. Ne pač
ni všeč to pač reči. Samo marsikdo meni pa marsikdo reče, da je zelo lepo to ja, reči. Predvsem tistim, ki so zveleni. Ja. Ne. Isto, res, Ljubljančan. Enega mi poje. Enega Ljubljančana ali Mariborčana, ki je rekel, da je. Prejšnjič mi je ena rekel, zdaj gledaj študiram, kdo mi je rekel. Ja. Par dni nazaj. Ja. Meni tudi zadnjič ena reka, da imam ful ne, lepo telo. Poslušaj, do zdaj si danes kot ti edini, ko si rekel, da je to grdo nareč. Ker ostali si ne upajo odkrito spregovoriti, mi sva pa poročena in vem, da bi pač kar nekaj časa trajala, ne, prej bi me vam vrgla iz hiše in na ne si upam take stvari izpostaviti. Moja se ti šmiš, da bi te ne vrzo take stvari izpostaviti. No. A žal ne bo šlo. Zdravo, ne bo šlo. Ja, lahko vejo, vmes je šel najin... Nekaj bi jo tam povedala. Tom, a lahko po bližje posnameš, kak Filip kuha. To moramo posneti. Filip kuha to z ogastjenim štedilnikom, na primer. On meša, nič ni, ampak je ogastjen štedilnik. Ampak kdo je ogastnil to vmes? Ja, jaz ne vem, kdo je. Filip, ura. Kaj ura? Pri ura, kuhanju, ura, nimamo 10, ure. Ja. Že prstan je to maksimum, poročni je lahko, drug ne sme biti. Ja, poročni je predpasnika nimaš. Skoz gor. Ja, če je božična epizoda, jaz moram pokazati to lepo majico, ki jo imam božično, ki jo ti ne maraš, če jo junija nosim. Zdaj, načelno je tako, da vam povejam malo stvari, kaj se dogaja v ozadju. Najin sin je vmes praznoval eno leto, imel je svoj prvi rojstni dan. In moja ideja je bila seveda, da mu nekaj skuham. Samo pa počne se, kar je Nastja. Kaj je? Nič. Nadaljujemo z odajo. Kakao? A on kakao? Jaz sem ti povedala, da nimaš plina požganka, kaj mi povedala. Ne, šlo ti stoje slino. Znači sem se naličila. Če se ljubčka z mano, kaj zdaj z mojo slino? Je moja slina. Ja, pred poroko je bila pa v redu moja slina. Ne, vse drugače je v redu, Filip. Sem se naličila, ne? A veš kaj? Mislim, da zdaj boš, ja. Kaj si imela, če kakao na obrazu? Ja. No. To ni smešno, ti moš svoje želje to povejati. No, Mateo je imel mes prvi rojstni dan, bilo je fajn. Jaz sem bil mester skoraj 30. In sem imel spet te misli o tem, kako je življenje prekratko, kako vse skupaj mineva. Pa sem se pa nekako zamotil z vsemi domačimi opravili, ki mi jih Nastja da, pa sem hitro pozabil. A še premalo jih dobiš? Pa še premalo jih dobiš. Vglavnem, zdaj sem vam povedala recepta. Stopimo maslo v čokolado, te suhe sestavine, kakao, moko, pecilni prašek, pa ščepec soli v eni posodi zmešamo. Potem potrebujemo še mleko. Ki je pa tukaj noter, okay. 40 ml, ja, kar boje, se strinjam. 40 ml mleka, pa ono, ko umešamo penasto jajčka, kako so sladko. Potem bomo te vse sestavine dali skup, dobro premešali in potem je ključno, da mi to postavimo v hladilnik, zaradi tega, ker je masa zelo tekoča, prije, boste videli. In mora iti v hladilnik za ne 4 urce, lahko tudi čez noč, lahko pa... kako ti deliš? Če se nekaj ne dela v redu, je duk, mislim. Ja, če tu, na plin moš postaviti, no, če postaviti. Se dela, če ti že stopilo. Ja, ampak... Prej ni delala, ko bilo gasimo. Ampak, a to mora dati na več? Mislim, zakaj pa to ne damo na 9, recimo? To, da se ti ne zažge čokolada, no? Meši. Je bila ena pesem od Saša Matiča. Bo, pa, dej, A lahko bojim do konca, tale, ja, recimo. Ja, ja. Date v skrinjo za eno uro ali pa v hladilnik vse za 4 ure. Lahko čez noč pustite. Jaz sem že včeraj začer nadela eno testo, ki je bilo čez noč v hladilniku in bom kar iz tistega testa zemlja naredila razpokačke, da ne bomo rabili čakati vmes. Kaj je to pomembno, da ste prej začnete delati razpokančke, še pripravite sladkor v prahu. Jaz sem kar navadnega zmlela, lahko kupite že v prahu, ker bomo v bistvu te razpokančke potem povaljali v sladkorčko, da bodo taki polepo zasneženi prišli. Okay? Moj predlog je, da zdaj to imaš ti stopljeno, da mi da maso to narediva. Potem bo Bruno že pripravljeno vzela iz hladilnika pa začela delati razpokančke. Pečice imamo prižgano, to je to. Peče se zelo malo 12 minut na 180 stopin. Iz te mase prije približno 40 razpokančkov, to je za dva pekača, ker je fajn, da jih na pekač, bo te vidi, izlagamo malo bolj na razen, ker se razlezejo. In?
ne vem, če vas to zanima, ampak eden razpokan čokoma, kaj sva računala? 90 kalorij. 90 kalorij, torej govorimo o 4000 sladkih kalorijah, ki jih lahko brez problema pojeste v tem decembru. Ne, 3600 ima cel recept. Ne se sekirati, zdravo boste verjetno začeli živeti, tako potem spet januarja, tako kot večina ljudi, za vsaj nekaj dni. Jaz mislim, da je to napačno tvoje razmišljanje. Napačno? Ta razpokanč, ki ima zelo dobre in kvalitetne sestavine, ima veliko kalorij, ampak niso nezdravi. Se strinjam. Da, moš paziti, kak te izraze uporabljaš. Zikr so boljši, kot na tvoje meso, kako skosiš. Ajde, zdi meso to. Meso pomeni meso. Sam to, da veste. Inko, sem jaz ponovno dobil priložnost, da sem sam v kadru. Bi rad povedal še eno malo poznano stvar o Nasti. Ne. Ne? In sicer Nastja, ko spi. Aha. Čega, da smrčim, ni res, ko vem, da ni res. Kako spi? Deva, bomo naslednji odaj povedal. Ajde, deva zdaj tole dokončati. A imaš vse stopljeno? Okay, neverjetno je. Okay. A imaš vse stopljeno? Ja. Ne vem, to bo. Ok, tekle je... Takole. Tako je, koliko so sladkor in jajčka, penasto mešana, dodali bomo 40 ml mleka. In dodali bomo tole tvoje mešanco čokoladno, pa masla. Boš pokazala kaj našemu prijatelju Tomu, kako to zgleda. Ja, dej. Zgleda kot arašidovo maslo, ampak ni. Dej. Ne, če boš to pokazala. Ja, bom, sam hočem, da zdaj Tom posname, kako mi ti to noter vliješ, da lahko zmešam. Dej, ajde. Pa si prepričana. Ja, ja, sem. Odlično! Ajmo postrgi. Pa čutim se kot Neil Armstrong. Čakaj. Veš, kde bo Neil Armstrong? A lahko govoriš veš o razpokančke, kot prihaja in ka, in ne v nogometu, ali ne vem, kaj vžem še vse. Če Neil Armstrong je bil tak z razpokančki, to, kaj ja, bo ja, velika ja. Postala. Ja, no. Ni. Je, on, kaj je bil na Luni, je razpokančke. Pa dej njih, no. Ja. Pa sami bedarije govoriš. Najno treba boš take neumnosti govoril, ko ti mu skozi neke neumnosti praviš, ko skozi niso res. Kaj nekaj si izmišljuješ, ne bomo tako mislil, da je res in pa ono govoril, da je Neil Armstrong nesel na luno razpokančke. No. Ampak večina tega je pa res. Šel je na luno. Ja, večina, ja. Ja, ja no, mislim, nogometaž ni bil. ni bil. No, ok, torej tle je zdaj ta masa. Nastja, tukaj ne vidite, ampak me pod pultom buta v moj predkratkim operiran gležen, s čimer hoče povedati, da belenščina in zgodovina danes... Jo, zdaj bomo pa zmešali skupaj tele mokre sestavine z suhimi, počasi. Ne. Zato, ko narediš več škode kot koristi. Vroče mi je, ko zra mene stojiš. ja, to pa vem. To pa že odkar se se spoznava. Pripravo, lahko, dej, no, kaj delaš? Priprosim, če pripraviš iz hladilnika vzem naredo testo do čeri, ja. Da bomo začela delati razpokančke. Tega bomo pa v hladilniku. Ha, ha, v bistvu mala cef. Ja, no, čakam. Dve posodici. Ti še kaj prinesem iz hladilnika? Ne. Nastja, povej kaj za kamero. Ja, hočem v bistvu vprašati vse ženske gledalke, če imajo nekakve take probleme, kot jih imam jaz. Ne? Moj problem je, da ko Filipo nekaj rečem, oziroma nekoga nekaj vprašam, me on vedno vpraša nekaj nazaj. Jaz še nikoli nisem dobila, ko sem ga nekaj vprašala odgovora, ampak sem dobila vedno nazaj vprašanje. In meni gre to tako na živce. Recimo, torej njo moti, ker nisem samo šel v hladilnik, ampak sem... Ampak še mogo nekaj vprašati. Vprašat, če še kaj, kar... Ampak se to včasih, okay, ampak vsaka stvar, ko ga vprašam, pa mu reče, ima vprašanje. Ja, ker ima preveč splošno vprašanje. Recimo, ona me vpraša... ne vem, Filip, kaj predlagaš, da danes jemo, ne? In bolj jaz vprašam, kaj, za gosilo, za večerjo? To pa ni res, Dani, to pa ni res. A kako ni res? Jaz te vprašam specifično vprašanje in ti imaš 10 podvprašanj. Dej me zdaj nekaj vprašaj, dej vas testira, da vidijo, kako ta dinamika bo. Filip, kaj bo dan za večerjala? Lososa v svato. To je tako specifično vprašanje in ti imaš zihar 3 podvprašanje in kde to. Ja, kaj bi pa ti? To je prvo. Če sem tebe vprašala, če bi jaz, bi se že odločila, Filip. Bez gada pa se nisem mogla odločati. No, in... te vam govorim. No, ampak če bi jaz mogla... Si pa na koncu vedno odgovorim, ampak no, če bi jaz mogla... Na koncu, ko imaš tri podvprašanja, ko se živi.
Ema, ampak tako se, tako se spoznava vam. To je res pomemben del, da to postane... To je neodločnost, Filip. Ja, Filip. Moš biti alfa pa povedati, ne? Mhm, uložek našega Toma. In Filip vse drži za glavo. Tle se ne gre, tle se gre. Gre se za to, da mora biti Tom na moji strani, ker ga jaz plačujem, ne ti. V glavnem, poslušaj, Tom, tole je res pomembno, da ti posnameš, zaradi tega, ker da vidijo, da je masa res tekoča, ne? Ker iz tega res ne moramo mi zadelati keksov in zaradi tega mora iti v hladilnik za 4 urce ali pa v skrinjo za vsaj 1 uro. Lahko tudi čez noč pustimo, začer naredimo, pa čez... Zdaj, tole je treba hitro začeti delati, tole je nazaj v hladilnik, ker vidim, da smo prepočasne. Ker podate iz hladilnika morate takoj začeti delati. Zaradi tega, kaj drugače se stopi. Bo hladilnik, sem rekla. Ne. Povej, kaj je v kamero. Ja, bom povedala. Evo. Zdaj pa damo, najlažje, da damo to maso, ker ta masa, ko bodo dali iz hladilnika, začne res hitro topiti. In morate delati hitro te kroglice, oziroma kekse, razpokančke. Zato je fajn, da se razdelite mogoče na 2 ali pa 3 dele. Teda jaz sem dala včerajšnjo maso na 2 dela. Dala svojo na 2 dela. Jaz sem delala. Ampak zdaj, ko pa sva prepočasna, si pa reka, mi dva sva prepočasna, ni to čuden? Dejno, jaz sem jo delala, ti si pa prepočasna, da pa res ja. Se zabavaš, ne? Ja. Res je. No, vidiš, ni to fajn, da se zabavam. Zdaj pa to zaprim, evo dala v hladilnik, da 2 dela v tej posodici razdelite, da potem postopoma posodice jemali iz hladilnika, da se v masa ne bo preveč stopila, da v telaži delali piškotke. A pa je kaj važen, kjero maso dam ven? Ne, vse ne, eno da je ven, pa bomo zato... A se je ven zdaj to smiselno vprašanje? Meni se je zdaj, ne vem, jaz... Sa dve iste. Ja. Zakaj bi bilo... Iste, iste. Enake, ja. Takole. Potrebali bomo 2 pekača za 40 kroglic. Zdaj vsakega gre približno 20 kroglic. Zdaj... Mi da bomo delala kroglice na način, da bom jaz naredila kroglice. Ja, plin moš tukaj ugasniti, tako je, res je. Ti boš pa jih povala vnotr v sladkočku, pa jih boš tukaj gor dala, vela? Ja, ti, jaz ti dam kroglico, povalaš, daš na pekač, ok? Tak je plan. Ajde, priprav se, si, 3, 2, 1. Kroglice jaz najlažje jih je delati na način, da se date na eno malo žličko, maso in potem sam povaljate. Zdaj pa hitro. Jaz ti vnotraj tega povalja, da se nam ne bo stopila. Okrog in okrog. Ja. Tako popadaš kar na pekač. Evo, super. Pa tako gledi, da bodo, da ne boš oblike spremenil, da ne bo, da bo kroglice še vse. Takle. Ja, tako, kaj, ali si poslušal navodila? Kaj sem rekla, kakaj navodila so bila? Da povaljam celo. Da kroglic ne polagamo skupaj, ker se razlezajo. A se ti zdi to, da so narasni? Ojojojoj. Ja, ker nisi povedala, koliko skupaj, to je, pač, ne... V eno vrsto jih gre 5. No, vidiš, moški za stvari, ki nas ne zanimajo, rabimo specifična navodila, ker ker nas ne zanimajo, bomo... Pa morate zanimati, ker to snemaš odajo... Po liniji najmanjšega odpora. To je slabo. Hitreje boš mogo to delati. Nastja, kvaliteta je v kuhini pomembna. To je res. Da se čak naredi za srcem. Što tle ni vredno povalan. Tak se, kar moram hiteti. Teda, res morate paziti, da jih ne date brez skupaj, ker se razlezajo. Zdaj pa jaz jih pa na koncu, da se v bistvu ne popekačno, ne preveč ne premikajo. Jih potupčkam še malo z eno žličko. Prav tako, puf, puf. Ja, puf, puf. A to je za me? Ja, ja, daj, daj, daj. A lahko še ne naredimo brez tega sladkorja, ali? Ne, to pa ne bo lep. Fora je tem, da je tako zgleda, kot da so taki zasneženi, zato je ta sladkorček. Ja, veš, ko se razpoka. Gorjaš se bi samo razpokalo, pa sem ti ne bi vidno, da so razpokančki. Razumem. Imaš še kakšen nasvet? Ja, to se dal preskupiti. Zdaj tu možeš tako 4 vrste narediti. 3, 4... Ha, torej imava 5 v vrsto, pa 4 vrste. Ja, 20 jih bo. Ok, še kaj? Ne, samo hitreje boš mogo delati.
ker se ful topi masa. Pa bi še kaj povedala zdaj ob zaključku tega? Pečico sva se grela na 180, zdaj damo noter 12 minut se pečejo, ja. Potem ko jih damo mi razpokančke ven. Ta pa jaz spremenil obliko. Pa daj, no, kaj delaš, no? Pa kaj mi je tako jezik, si tako tak hodil si, prav res. Ja, pa daj, no, hiter deli, če ti rečem. Če. A res te težko povala to, oh moj bog. Ta je šel. Ali kako oblika, da smo nema keks, to je spaka. Torej, med tem, ko bo znašto uskajevala tukaj najne zakonske težave. Niso, to so kuharske težave. Ja. Poslušajte. Se potem vidimo. Ne, se ne vidimo. Poslušajte. Kaj mi prikimljaš? Spreminjamo obliko. Ne, no, hitro možete da naredimo. Ja, pa povej, no, že nekaj shodla povejati. Da se potem, ko se dajo ven, ohladijo in potem jih nekaj shranite v škatlo ali pa neko posodo, ko se laja zapret. In jih noter hranite lahko tako do 14 dni, no. Teda to sem še hodila povejati. Možno tudi panja ideja kot kako tako doma naredilo darilo za praznike. Bomo bolj pojeli skupaj na koncu provali kot opečenke, da se vidimo. Odlično. Par minut. Bež. Katastrofe so. Res, li kakve oblike so, no? Tom, tole pust v oddaji, prosim, ta monolog, ker bo fajn. Prva runda se je po 12 minutah naredila, bomo pogledali kako pa kaj. Nastaj je samo mes hodila povedati en detalj, da prej... Ja, da malo potupčkamo tele kroglice na takle način, kot tukaj vidite. In tega ta je druga runda notri v pečico za 12 minut. Filip bo dal pa prvo rundo ven. Da se speli. Ja, to bo pa bolo. Wow! Evo, pa druga runda notri za 12 minut. Takole. Dajmo se mi posvetiti, tele zelo lepi. Zdaj, koliko je ura, aha, na 54. Alexa. A niso lepi? Set timer for 12 minutes. Ha? Ona je, lepi. Ona je tina, ki me posluša. Da je hiši, ful fajn zadeva. Ja, ok. Lepi, ne? Lepi. No, daj pa kava, probala. Jaz sem se ful vroči, še počakaj malo minutko. Dajva prvo povejati. Ja, daj mi ti nekaj povej. A si kdaj razmišljala, da bi na to dala še malo narincinga čokoladno lešnikovega namaz? Ker to bi bila bolj lahko. Lahko ti dam, a boš? Dej, jaz bi še to kombinacijo naredil, ker... Saj, še reči smak, ker za tiste, ki aktivno spremljate vdajo, veste, da sem jaz bil fan prejšnje sladice, ki je bila narejena z malincem in čokoladnim lešnikom na nazvom. So ješki bili. Bili ješki, kar lahko se vega pogledate. Zdaj, počakaj, še zdaj, med tem, ko se to uhladim, jaz bo to pogledala, jaz bo to probala. In če vam bo najna reakcija všeč, oziroma če vam je ta recept zanimiv, dejte ga sprobati, dejte nam... Nujnega sprobati. Ja, ne. Ne, res, kaj ta... Skor nujno. Res obožanski, mehki. Ja. Glih to je pač razlika teh, zaradi tega, ki so res tak čokoladno mehki, ki večina teh razpokančkov je takih suhih. Ja, je suhih, mislim jaz kot profesionalni kuhar to absolutno vem, ne, ker sem delal v teh Michelin restauracijah, pa niso znali tega naresta, ne. In drugač pa, če vam je pa tale najna epizoda bila generalno všeč, ne, jo pa lahko seveda podelite, ne vem, na svojo socialno mrežo, pošljate prijatelju, kolegu. Naj sprobajo tele recepte v tem bazničnih dneh. Ja, kakšnemu sosedu, kaj pa vem, dej vam je zdaj to sprobati? Jaz sem še razvročen, ampak koliko je dej vam malo popihati se še? Ja, mislim, da se za Mateja morava pihati. A ti už prav začekaj čokoladno mi to probala? Če si ti rekel, to je za tebe. Sve to je ful vroče zdaj. Ja, sam zdaj, če obihovo se bo da sladkor tukaj. A dej mi ti malo popihi, dej. Pač, to so te, ker je treba sprobati, ne, in želimo, da vidite to prisno reakcijo. Sve res počakajte pol ure, da se ohladijo, popaj kar v... zaprite noter v posodo. Lahko je, da 14 dni jih hranite, vredno ne bomo zdržali 14 dni, ki se preveri dobri, da bi zdržali 14 dni, ampak... Je ful dobro. Tudi breč čokoladnega namaza. Še super, jaz sem... Lahko čist mehki, ne? Še posebej, zdaj, ko so še topli, so še posebej mehki. Po se malo strdijo, no, ko se ohladijo, ampak res super tekstur. Fajn. Pa tudi za tiste moške, ki pač se vam ne da počas, jaz so glih toliko velike, da lahko date tudi celega usta. Ok, zaključimo to vdajo. Z nesmiselnim koncem. Epo se mejte lepe praznike. Ja, pa naslednje leto bodo verjetno prišle nove epizode, ne? In če vas to zanima, se subskrabite na tale malincin kanal. In spremljate nove recepte, ki prihajajo. Delamo same fajne. Ups, zgrešila sem usta.